Laufi, laufi, laufi! Ich sag schon, Jurica! Ja, bravo! Ja, bravo! Ohoho! Ja, macht schon! Ajde, Jurica, grima! Ovo da je Leopa pod umarom, a ja ne bo. Opa! Ne bo, ne bo. Že malo naučil. Da ti ja da samo takrat, ko najo mod. Oziroma, ko se ne igrava z njim, da potem do nje ne more in začne lajati, da do nje ne more. No, zdaj pa mogoče je šla res izpolnje. Jep. Ti je pasja radost oziroma veselje. Kako je to? A boš jedel? A boš jedel? A si lačen? A boš jedel? A, kaj narediš? Tako, evo. Dobar tek. Živjo. Hello. Danes je nedelja in mi dva že prižigavata tretjo svečko na našem zelo lepem, kako se temu rečem? Venčku, ja. Sem pa večkrat daril. Ja, sej, glih to. Pa punki nama je žogico prinesel, da si ja, da mu jo lahko vrževa, a ne? Danes je 16. 16. Tako da bo... A je nedelja? A je valjda, nedelja je že? Ja, nedelja, špihan. No, trebiš pa ti dol. Ja, pet, špihan, pet. Se je zdaj pa ful gledal, kva delava, tako da... On je pa moja biggest fan. Tako izvom vloga. Še vedno nimam noža. 16. Sem tega še hotla danes na štiradeš. Wow, kako dobro, da se hotla je. Kaj miš the best, a ne? Kaj tako ljudje nekaj hočejo, a ne? Ta zadnja je bila kakšna rdeča... Tako na rozasto. Na rozasto, ne, rdeča. Kakšna je pa ta? Ne, tega pa ne vidim, dobro. A je... Spet temno? Ja, ta je pa temno, zelo podoben kot šminka, ampak je že malo vijolčasto rdeče. Ok. Very nice, to se pravi, zdaj imaš temno rdečo šminko, pa eno rdečo to, ta je pa, ne, ta je pa bolj vijolčna, veš. Ta ona? Ja, mislim, da je vijolčna. A sem približen. Jojo, tam bo. Very nice. Okej. Okej. Jaz sem pa danes jelenčka zlatega in da vidimo, kaj se skriva v njem. Ponči, žal čokolada ni zate, je pa za Karin. Ja, hvala. Karin. To vse je Ponča pojedel, pazi, kaj delaš. Še enkrat pasovec? A to je že oči pasovec? Mogoče, ki so bile prej mami pa sinček in to je zdaj oči. Tako si jaz se vzagam. Imaš pa family. Ja, čeprav, kaj? Pasovec. In tukaj je mali pasovec. To sta pa mami in Kamal. Zelo zanimivo. In Pončo je spravil tamle zadi. Je spravil žogico pod omaro. Aha, seveda. A ja, to se potem lahko obesi nekam tudi. Kaži. In potem imaš pasovec family. Nekaj Ponča. Ponki, sam si spravil žogico tja. Tako on hoče povedati, da se hoče igrati. Tako da mu grem jaz malo žogico podajati. Very nice. Groza. Ja, grozno. Všeč so mi vse te šminke. Vse te šminke. Ne, sam je dobro, zaradi tega, ker je ta vodna. Pa ne vem, a to potem obdrži? Mislim, če piješ kozarc, whatever. Ej. Čak. Deluje. Prvi tisti kar vredo. Ajde, Ponki, no. V glavnem ja. Ponki je tukaj. Dalej sem malo lenaril. In ful je bil smešen, ker sem ostala, da bi šla pogledat, kje je. In je ležel v gajbici. Pač eno gajbico ima pod mizo in je šel tja ležat. Res pa je, da ko ga sem prepeljala, nikoli ne prinesla njegove posteljce, ampak to samo zato, ker spi pri nama. A ne? Ker, ko je doma v bajti, on lahko spi gor v svoji posteljci ali pa, ne vem, na kauču. Ko je pri nama, pa to ne gre in nama je skoči sprasko vrata, tako da od takrat ga pač dava, pustiva v spalenco.
Tako da, ja. Zdaj bomo šli ven, malo prešetkat na sprehod. Žiga bo pol še na predstavo, jaz bom šla pa noter. Narediti moram nekaj za faks, kar ful upam, da bom naredila danes, da ne rabim delati jutr. Ampak pri men nikoli ne veš, zakaj si ne pustila do ponedeljka, če si lahko, ne. Pol bova pa s Ponkijem po moje gledala malo naprej Blacklist. Ker sem včeraj sem ga spet začela pokar nekaj časa gledati, pa je tako, no. Zanimivi case so mi, ampak imam par pripomb glede karakterjev in tega, ampak nasplošno mi je pač kar cool serija. Na začetku sem tako čisto obsedena z njo, pol mi je pa tako rad, mislim, ful je fajn, ampak če veste, zakaj gre, boste zastopili, če ne. Ta Elizabeth, ne, pač če so FBI-ovci pol toliko nesposobni, kot je v teh serijah prikazan, pol ni to najbolj fajn, to je prva stvar. Druga stvar, a je Reddington njen fotor ali ni njen fotor, to mi gre na živce kar skos. Pa malo je, pa malo ni, pač sej štekam, da hoče narediti napet, ampak jaz osebno imam precej raje serije, ki so nekako konsistentne, pa imajo neko povezano zgodbo, ne pa uno, nekaj napol, dajmo se zmisliti po petih epizodah, da bomo naredili nekaj čist drugače. Tako da ja, je pa zdaj Tom spet prišel nazaj, a ne, valjda, ker naprej je bil z njo samo zaradi Mišna, pol ga je že Reddington najel, zdaj je že nazaj, ker mu ona toliko pomeni in... What? Bom videla danes, če bom še kaj zelo pomembno ugotovila za naprej. Se vam javim še pol kaj. Pridi. Pončo. Pejt. S Ponkijem sva lih prišla iz prehoda. A ne, Ponki? A ne? Večer je že, ura je... lepa frizura. Ura je okoli... 9. In zdaj bova malo še takole počivala, pogledala kakšno serijo ali pa film, a ne. Gledala sem Blacklist pač naprej, a ne, in jao, toliko je enih stvari, ki komplicirajo. In ne vem. Zdaj vem, da vse serije komplicirajo že samo zato, da so kao zanimive, ampak me je bilo dejansko zanimivo, da pač eno zgodbo razvijajo normalno, kakor pa, da se to skozi nekaj izmišljujejo, a bo nekaj ali ne bo nekaj. Ker zdaj je pač Reddington je skoraj umrl, Tom je kar pač nazaj, zdaj pa nekaj ne vem kaj, tako, no, čudan je vse. Ampak ja, je pa pač smešen. Drugač pa ja, jutro imamo eno diskusijo na faksu, ko jo moramo voditi, oziroma na spletni učilnici. Čisto se nekako ne veselim najbolj, ker sem pozabila na to. In jaz jutro odprem to diskusijo, tako da jej. Sem si malo pogledala za te stvari, ampak nisem pa nič konkretno delala za faks, plus nekaj imamo odati za jutro, ampak sploh ne vem točno kaj, ker pač navodila od profesora niso lih najbolj konkretna, oziroma sploh, da mi je bilo jasno, kaj moramo odati, tako da se bom jutro ukvarjala s tem, kaj je zadnji dan. Jej!